Živijo, živijo, Peter z vami in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes smo pa po dolgem cajtu spet v Bohinju. Glede na to, da sem v Bohinju, se že kar malo ve, da je Janez naštudiral spet eno turo. Za izhodišče je izbral planino Blato, tako da smo se dogovor zapeljali z avtom. Zdaj pa gremo proti planini pri jezeru, naprej na Dedno polje, pa potem Slatna, pa na Vogle se vzpnemo, pa potem dol dolino za Kopico, na Kopico gor, pa pol še nekam gremo. V glavnem, več ali manj bojo nemarkirane potke, tudi brez potje, ful lepo, brez oblačka je, noro bo, gremo. V ekipi smo pa Helena, Martina, Tibor prvič zraven, spredi pa Janez pa Luka. Tale vrata pa nakazujejo, da prihajamo na planino pri jezeru. Ne še čist, ampak počasi. Tale pot do planine pri jezeru iz Blata, taka luštno družinska, in vem, da se marsikdo tudi odloči pa skoči semle do planine pri jezeru na kakšno malico. Ampak glede na to, da je parkirnina na planini Blato kar zasoljena, tale malica pol kar draga. Dobrodošli na planini pri jezeru. So pa včeraj tudi krave gnali gor, tako da bomo imeli družbo. Kakšen idiličen pogled, a? Je pa glede na jutranjo uro kar živahno. Ja, kele do Dednega polja bomo šli, gremo po markiranih potkah, pol naprej, oziroma že malo pred Dednim poljem, pa mislim, da bomo začel Janez svoje ase z rokava stresati. Če se pa noče na planino Blato peljati, pa bi iz doline štartali, se pravi z Bohinja, lahko pa tudi prek planine Vogar greste, pridete na to pot, pa pol nadaljujete proti Triglavskim jezerom in v osrčju Triglavskega narodnega parka. Gremo kar mimo ene parih razpoti, tale gre levo proti planini Viševnik. Evo, o tem sem govoril. Smo prišli nazaj na te glavno pot, zdaj gremo pa v smeri lovske hiše. Tole spodaj je planina Dedno polje, naravno zgor je pa Kopica. Tudi eden od naših ciljev danes. Danes sem seveda Janez za sabo in pohnenih informacij dobivam. Tole je Žegnanček plac, ker so včasih ob prihodu pa odhodu na planino tle žegnali. Nikoli nismo šla tja po Uni, no. Se pa tudi tu nazaj, no. Vem, ko sva nazadnje šla, je bilo tako... Dobro si ti tukaj ugla. Fejst oblatan, zakajen, pa zapršel do tele planine, pa tale hiše. Seveda gremo proti Kredi tudi po lovski stezici. Se glih pogovarjamo, Kreda bo prvi od 5 ali pa 6 2000 danes.
zemlja, po zemlji pa šoder, na šodru ke pri nocih, po vseh štirih pa ni šlo, ke je kopala, veš, tudi je skoro dol od je. Lep pogled na lovsko hiško nad Dednim poljem. Kaj da bi se je to res mislil, pa vsekal. Zdaj prihajamo počasi ven z gozda in je sonček že zelo lepo gre ali pa pregreva. Brezno ob poti. Bom, res veseljen. Zdaj bomo pa probali rožni koren. Baje, da zelo grenek. Ni glih za jesti tole. Grenko ke packaj. Imam čisto smrt jezik. Pogled na smučišče v Vogu. Prav uno po čokoladi. In pa si rečem, okej. To je zadnji sreče 80-letnike. Najnega, ki po času. Zdaj pa malo zelišča probavamo. Peček svina. A ne? Prav divje je. Jebem ti. Sploh verjeti ne moreš. Tole pa so že zdaj pogledi. Tole bo proti Voglom. Zdajle bomo pa kmalu na Kredi. Tukajle pa kakšen razgled. Tole so Tičarce. Pa tako, kot sem rekel, že proti Voglom. Tole mislim, da je Slatna tlele gor. Ne vem, koliko je 9 ur je markirano. Pa če se ustavimo za gorje. Ko je dober. Veš, študiram, Janez. Imam enega, on je bil pa tudi pozna neki preskoti, pa tamle o... Tole pa Debeli vrh. Tole je Janez fotko. Murko. Spodaj je planina Las, desno gor je Debel vrh. Tukajle za sedlom se vidi Adam, Eva pa Stok, eden od stogov. Zadaj Tost, pa Werner, Rjavina. Tole smo že rekli, ne. Zadaj je pa že dolina Triglavskih jezer. Ja, pa da malo kva vse Helena pripravljena narediti za lepo fotko. Tole dol je Krn. Pa južno-bohinjski greben. Pa gremo še tlele proti Bohinju pogledati. Enkrat sem ti pravil, da smo tam na stol poplezali, tam ko smo ti mi Ja, naravnost pa Bohinjska Bistrica. Ki greš, celotno tukaj ki boš prehodil, a ne?
Prvi do 2000 smo doživeli, pavzica mim in pičimo naprej. Začenja se, a ne? Res? Zgodaj, ne? Če lahko narediš s koprivo. Kopriva stvar. Špinačo. Tole je pa rezultat tega, kar ovce tlele vse poserijo, pa je pa semena prinesejo sem gor. In je malo drugačno rasti kot sicer na tej višini. Dol proti sedlu, pa začnejo pa vzpon proti grebenu Voglov. Zdaj se pa začenja savna. Direkt na sončnem pobočju pa orang strmina. Prav ne moram verjeti, Planike, 22. junij. Ja, včeraj je bil najdaljši dan v letu, tako da danes sonce zelo visoko in je precej toplo. Pa včeraj smo še Lukatov rojstni dan praznovali, tako da sem še malo neprespan. Ampak tole te prebudi vsa čustva, čustva, čutila. Noro. Naslednji je naš 2000, prvi Vogel. Tole je greben Voglov naprej. Tistle so zelnarce, zadnje je lepo špiče, tale tle je pa Kopica, spodaj pa dolina za Kopico. Tukaj takoj čez pa dolina Triglavskih jezer. O, ko se krmbi tej, noro. Prvi pogled danes tudi na našega očaka. Tole pa verjetno delo strele, pa tole tudi, kaj je zemlja malo razrukana. Tako da, ko strele pokajo dol z grebena. Zdaj se pa z teh krasnih travnikov počasi selimo na bolj kamnito področje. Koliko je pa Planik tle, pa prav neverjetno. Čisto je kmečkane. In pa tako po grebenu dol. Terasa z razgledom. Pa še nekaj nižje dole, ne sniki. Ja, tu sem rekel, da je možno, da tu zasle eni ljudje grejo. Super, sneg. Kakšen pogled proti Tičarcem. Cela družina. Evo ga, dobrodošli na Srednjem Voglu. Tole se je Triglav. Debeli vrh. Tisti, ki smo bili prej, tale Janez prav, da so ga kot majhnega učili, da je to Slatna, in da je šele tole prvi Vogel. Danes pa na zemljevidih piše, da je tisti prvi Vogel, to pa ne vem, kaj je. Tako da, jaz bi kar Janezu verjel. Smo hoteli tlele malco imeti, ampak smo rekli, gremo na Velzga, da se bo še v dolina Triglavskih jezer videl. Pa dobrodošli še na Zadnjem Voglu. Evo nas.
pogled v dolino Triglavskih jezer proti Prehodavcem. Tole spodje je Rjavo jezero, zadnje levo je Prisojnik, pol je ta visoki Razor. Triglav. Tukaj spodaj, prejšnjič, ko smo bili, se pravi lansko leto, ko smo bili tlele gor, smo šli v tole dolino dol, globoka konta, in smo šli pol prek konjskih polic na planino Las. Še ostala ekipa prihaja, pogled nazaj proti grebenu Voglov, v smeri, kjer smo prišli. Zdaj imamo pa plan iti tukaj dol na sedlo, pa pod Zelnarcem na Kopico, čeprav je bil plan malo drugačen, ampak se plani spreminjajo. Vidimo selfie z vrha proti Razorju pa Prehodavcem. Zdaj pa pičimo dol, pa levo proti Zelnarcem. A gremo? Pejmo. Pa smo šli. Kele dol na sedlo, pa se pa lepo pot vidi, ka preči greben Zelnarc. Tole pa še pogled na zeleno jezero, pa tudi Rjavo seveda in Prehodavci. Evo ga razpotje. Evo pogled še proti Kanjevcu, pa Vršakom. Tole pa dolina za Kopico, ne? Čez se lepo špiče, dol se pa že en košček, majhen košček ledvičke vidi. Evo nas, še na najvišjem vrhu danes, 2320, velika Zelnarca. Oziroma ne bi bila mala Zelnarca, ampak jaz mislim, da je velika, kaj je višja. Evo, gremo še celo ledvičko pokazati, kaj je hudo. Nazadnje, ko sem bil tle z Martino, je bila čisto v senci. Tole veliko špiče. Pa gremo proti Krnu. Pa naprej greben. O, tole pa še v drugo smer. Triglav se je skril v oblak.
Kanjevc smo rekli, ne. Tamle se tudi škrlatica vidi, najvišja, pa smo tudi rekli, ja, takole vmes so Kriški podi, pa Razor. Tukajle čez je Vršič. Jalovce nam je celo pokazal, vidiš. Za njem je Mangart, pa potem je Bavški Grintovec, po mojem, da je tole, nisem čisto 100%, ampak po mojem. To je to. Pa sami štempli so, ne? Mislim, da je to prvi štempel. A je še en selfie z vrha tole, a? Samo oni ne vejo. Pičimo naprej na Kupico, ker je bil v bistvu naš glavni cilj danes. Aj, glih za tja. Pogled nazaj na Zelnarco, pa na Ledvičko. Kakšen lep pogled na Dvojno jezero, pa tole umetno jezero pred Dvojnim jezerom. Dobrodošli na Kopici, danes naš glavni cilj. Kar kul bi človek rekel, ne? Nadaljujemo pot. Tale pa je šopek, ne? Ja, zelo lep. Bo to dol na uno lepo
vidite, če je pa so tudi zdrave. Ko to pojejo. A kozi jejo koprine? Pogled nazaj proti kopici. Pa dol ledvički. Idemo pa prišli do enega najlepših pogledov nasploh. Evo ga, kakšen pogled, a? Sicer je prav zanimiv, koliko je že Helena, pa drugače, če si ti misli, kaj dela Murke voha. Drugače je pa zanimiv, da je zdaj prav dvojno jezero, ne, kjer je suša. Tele rdečkaste, to so vse Murke. Res jih je veliko. Tole pa res en tak neverjeten pogled. Še en krasen pogled nazaj. Tičarce smo se odločili, da bomo danes pustili, da imamo dosti, da je treba še kaj za drugič pustiti. Evo nas na naslednjem razpotju. Tlele gremo lahko gor na malo tičarco, ki je do vrha nekje 10-15 minut. Ampak mi nadaljujemo. Kam si rekel, Janeže? A tale naprej? Na tole gremo, Ručnato glavo. Pogled na Štapce, pa na našo četico. Tole so pa prvi in zadnji klini danes. Do zdaj je skozi tako prijetno pihljal, tlele med borovci pa ne pihlja, pa sonce napolno sije in je kar fino zakuralo. Smo pa zdaj na razpotju, kjer se gre desno dol za Dvojno jezero, levo proti Ovčariji planini. Mi bomo pa verjetno malo levo šli, pa polk malo desno. In gremo spet izven markiranih poti, oziroma na brezpotje. Se med pogačicami prebijamo proti vrhu. Tukaj je treba pa ta pravo linijo gor urezati, ker če se pa zaplezaš med borovce, je pa kar mukotrpno delo pol plezati čez njih. Ne. To pa že vemo. Sem že probal parkrat. No, opa. Evo ga, kakšen pogled, a? Tole pa proti mali tičarci. Evo ga pa še en vrhec zraven, ki bo še malo lepši razgled. Za tole se pa splačalo priti, pa potruditi. Kva pravite?
Pa zapuščamo še ta zadnji vrh danes. Smo že na planini Ovčarija. Prihajamo na novo razpotje. Tale spodnja pot pride z doline Triglavskih jezer. Kako se že reče ta spodnja pot? Čez Prode. Tamle malo višji. Bo pa tudi razpotje za desno, za planino Viševnik. Mi pa tukaj kar čez tale Kucelj pa proti Dednem polju. Tole pa zaključujemo še ta zadnji vzpon danes. In tega se vsi kar lepo veselimo. Čisto poti Brezno, Češnjiška rupa. Spet smo na lovski. Probaj, ne? To je pa res fajn. To je pa una lovska hiška, ki smo jo gledali, ki smo se vzpenjali zjutraj kele gor. Planino Dedno polje bomo pa spet obšli. Evo je planina pri jezeru. Tle imamo pa natanko spet vodne rezerve, pa proti našemu izhodišču. Tudi tlele smo en kratek postanek naredili. Zdaj pa pičimo dol. A boš ti napisala? Zdaj za dol smo pa zbrali tudi ta strmo pot, tako da bomo čim več krožne danes naredili. Praktično cela bo krožna. Tukaj je veliko bolj prijetna podlaga, kot pa po vlaki. Tukaj je novo razpotje, je... Kako se že reče tele poti tlele? Cagovc. Cagovc, ja. Na planino Las. Na pole positionu smo. Tole pa čist drugo, kakšna Soča. Evo, pa smo vsi. Zaključek, a ne? Sicer smo šli še kopati, ampak tle bomo uradno naredili. Kar dolga tura ratala, ne? Ja. Janez, dobro se zrihtal. Vi ste pa podaljševali. Ja, to pa tudi res. Smo malo višince skrajšali, pa smo podaljšali. V glavnem, kaj je 22 km, ne?
na koncu nanesli. Pa Taka kar, 1800 višincev. ja, pa taka kar celodnevna tura. Konkretno. Ja. Kaj? Zdovejna primatura s pridihom, kaj bi rekla, brez potja, lovske poti, vrhovki niso dosti obiskani. Srečo nismo skoraj nobenega, čez Vogle. Ja, Edini nobenega. gamsi so letali, to pa to no. Ja. Ful dobro, res. Ja. Tehnično tudi Ja, no, nič kaj dosti, mislim, nič zahtevna, ne. Ne. Edino kondicijsko je pač. Veter nam je pomagal. da In ni oblački. prevroče, ja. Ja. A bo še kakšen fant do besede prišel? Jaz bi vse podaril, če bi rekel kratka in sladka. Slednje vsekakor. Tako. No, okej, to je to. Sladka je bila, ja. Cool. Super, Še žanc? Nič. brez komentarja, tudi smo to. ulopajeno, ne? Ja, nič, a ne. Za danes je to. Ja, spremljajte kanal, pišite se vse te stvari, lajkite. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite. Se kmalu vidimo, ne. Mi pa zdaj kopati. Čau. Čau.